Mladinsko društvo Komenda vabi v petek 17. maja ob 20. na koncert zborovskega petja v izvedbi Siren, ki bo v Breznikovem domu na Križu. Zagotovo vas bodo navdušile svojim petjem črnske duhovne glasbe in drugih uspešnic. Vstopnice bodo poceni $600 za odrasle in $300 za dijake in študente. Vabljeni! Na frekvenci 100.8 MHz Radia Komenda, lep pozdrav vsem, ki se pozibavate na naših valovih in tudi vsem tistim, ki vam je ta frekvenca samo slučajno presenetila uho. Tule v studiju smo zdaj le za mešalno mizo mali veliki čarovnik Jure Debeljak ali drugače tudi siva eminenca Radia Komenda in pa siva eminenca Mladinskega društva Komenda. In pa seveda za mikrofonom Darko. Tule v temle studiju se je do danes zvrstilo že mnogo gostov, ki so sestavili pisan mozaik življenja v naši občini. Skupaj smo ugotovili, da se je največ stvari napravilo s prostovoljnim delom in s tem, da so verjeli in da verjamejo, da se vse pač ne more vrednotiti z denarjem. Predstavili so svoja vprašanja, probleme, svoja upanja in na vse zadnje željo, da bi živeli v občini, ki bo po meri človeka. In danes imamo v studiju nekoga, ki bo morda najbolje odgovoril na vprašanje in najbolje osvetlil našo prihodnost. To je župan Tomaž Drolec. Tomaž, ja. Lepo pozdravljen. Dobar večer želim. Darko, če smem, bi najprej našim občankam in občanom zaželel lep praznik oziroma ta praznični mesec in naš praznik, 15. maj, ki smo ga včeraj praznovali, se mi zdi, da je pravi dan in včeraj nam je bilo celo vreme naklonjeno, tako da smo praznovali, se pravi ta vrhunec, dosegli res v lepem vremenu. In še enkrat čestitke prav vsem občankam in občanom za naš praznik. V studiju pa je tule ob meni še en čisto navaden občan, takšen kot smo mi vsi, navadni smrtniki, ki je predstavnik generacije med 20 in 30 let, ki si je že morda osnovala svojo družino. Generacije, ki svoja stremljenja polaga v bližno in daljno prihodnost. Generacije, ki gre za tole občino in seveda generacije, ki ima svoje vprašanje. To je Roman Dobnikar. Živjo. Dobro večer. Ko sem takole razmišljal, kateri šport bi bil morda najboljši za vsakega župana, mi je prišlo na misel, da je to preskakovanje polen. Šport, ki župana ohranja v dobri psihofizični kondiciji, zato je seveda potrebno metati županu polena pod noge. Saj takšnega župana, torej v dobri psihofizični kondiciji, rabimo. Tomaž, vi ste najbrž v tem športu zelo dober. No, glejte, bi rekel, da mi ni treba niti biti zelo dober, ker se mi zdi, da sem eden tistih županov, ki ima srečo, ki ima med občani ljudi, ki mu prav polen ne mečejo pod noge. Mogoče sem ter tja kakšen zabotrebec, ampak tega pa z lahkoto preskočim, saj z vsem športom, ker ga gojim, je zame še zmerom najbližje planinarjenje, no in tam smo pa že tako in tako navajeni, da vsaj malo dvigujemo noge že zaradi kamnov. Tako da, kar se tega tiče, moram povedati, da sem velikokrat presenečen in sicer prijetno, ker mi ne vzame veliko moči to, da bi preskakoval klaftre. Kot vidimo, marsikateri župan jih mora in to velikokrat, no jaz imam to srečo, da so ljudje fair in da se zavedajo, da je to naše prvo obdobje, da imamo za sabo še let, 3 leta svojo občino in da tudi jaz se nisem rodil kot župan, verjemite mi, nikoli v življenju se nisem mislil, da bi to lahko postal, no, ampak pač življenje nam prinese vse kaj drugega, kot pa to, kar načrtujemo. In še nekaj prej, Darko, si omenil, da bom jaz napovedal prihodnost. Ne morem jo, lahko samo povem, česa si želim in zakaj se bom zauzemal, to pa se mi zdi, da bo med pogovorom lahko povedala našim poslušalcem tega radija. Rekel sem, osvetlil našo prihodnost. No, dobro. Bomo spregovorili seveda o ciljih, ki jih pa ni malo.
vsaj za letošnje leto, moram povedati, da mi je še kar precej ostalo, vsaj konec koncev, leto se je komaj začelo, gradbena sezona se komaj začenja in že sam proračun ne dopusti, da bi vsa dela načeli naenkrat, kar bi bilo sigurno najboljše za nas, samo tudi denar priteka. V letošnjem letu bo tudi v decembru pritekel in tudi tist bo konec koncev povrnil oziroma poplačal ene investicije. Tiste investicije seveda bomo pa začeli pa šele avgusta, septembra, oktobra. Na začetku sta bila nebo in zemlja, ampak Gospodu to ni bilo všeč. Mi bi pa lahko začeli, na začetku je bila krajevna skupnost. In nam, občanom, to menda ni bilo všeč. Kako potem? Ja, no, na ključe je hotelo, da je prav radio v teh prostorih, domuje v teh prostorih, kjer je domovala še do pred 3 let krajevna skupnost. V teh prostorih se bite teh 13 kvadratnih metrov, se mi zdi, da meri ta soba, ta studio je res majhen, zato je tudi temperatura tle visoka, pa ne samo zaradi treme, ampak tudi zaradi aparaturi in vsega. No, v tej sobi sem pričel kot predsednik krajevne skupnosti. Moram reči, večkrat naš svetnik Janez Kimovec poudarja, takrat smo imeli samo telefon, pa faks, pa računalnik star. In jaz se tega dobro zavedam in zato vem, kaj pomeni občina in kakšna razlika je med krajevno skupnostjo in občino. Kakšne so prednosti oziroma kakšne so pozitivne strani, ki so se zdaj izkazale v zdajšnji občini oziroma kako to na vse zadnje izgleda tudi finančno? No, sej, največje razlike so pri financah in to vse potegne za sabo. Jaz bi rekel najmanj desetkrat, to si upam trditi in ker je men, takrat, ko sem bil še predsednik krajevne skupnosti in tudi pobudnik za novo občino, takrat smo nekje s tistimi, ki smo bili v ekipi, zagotavljali vsem, da bomo vsaj 150 milijonov do 200 milijonov letnih prihodkov imeli. No, zdaj moram reči, da je vsaj še enkrat več in še več kot še enkrat in zato investicije so lahko vsaj 10-krat večje, kot smo se jih pa lahko privoščili v krajevni skupnosti. Naj poudarim, da krajevna skupnost razen dohodkov z občine ni dobila drugega kot 50% komunalnega prispevka. Komunalnega prispevka se pa recimo ob dobrih letih nabere tam od 20 do 25 milijonov in ampak to zdaj govorim za celo občino. In se pravi, da bi vse te tri krajevne skupnosti v današnjem primeru dobile kvečjemu na svoji žiro računa vse skupaj tam od 10 do 12 milijonov. To pa vemo, da je za potrebe absolutno premalo. No pa, da čist samo na hitro povem, investicij v letošnjem letu ali pa še bolje, investicij v lanskem letu smo pa imeli krepko preko 200 milijonov tolarjev. No in tle si pa takoj lahko zračunamo, da praktično 10-krat ali pa celo 20-krat prekašamo naložbe, zdaj kot smo občina, kot pa prej. No, bi samo, zdaj pri investicijah se vse začne in vse neha. Pri denarju, ker samo zaradi denarja smo šli v svojo občino, gotovo nismo šli v občino zato, da sem jaz župan, pa zato, da imamo 14 svetnikov, pa da imamo podžupana. To takrat nobenmo ni bilo na misel. Ker, če lahko povem, jaz takrat, ko sem šel kandidirati, si tudi slučajno nisem predstavljal, kaj bom delal. Niti 5% tistega dela, ko sem mislil, da ga bom upravljal, zdaj ne morem upravljati, ampak vse kaj drugega. Zato za takšne projekte je seveda potrebna strokovna ekipa oziroma ekipa strokovnih ljudi. Včasih se pojavljajo kakšni očitki, da se aparat na občini razrašča, pa nam te očitke najbrž jih boste poskušali zavrniti, oziroma vprašanje je takšno, koliko je sedaj zaposlenih na občini in ali so vsa delovna mesta opravičena? No, glejte, to vprašanje se večkrat ponavlja in tle bom jaz povedal, da sem tle mogoče najbolj falil, ko sem obljubljal, da bojo na občini mogoče največ 4 zaposleni,
da se bomo zgledovali. Takrat je imela občina Cerklje res samo 4 zaposlene, pa še malo večja je. Samo moramo se pa zavedati, da prvo obdobje, prva četrtletka tistih občin, ki so imele srečo in nastale 4 leta pred nami, so imeli tudi zakonodajo veliko, veliko več, kako bi rekel, večkrat jim je zakonodaja pogledala čez prste. Zdaj temu ni več tako, tudi v Cerkljah niso več samo 4 zaposleni, ampak jih je približno toliko kot pri nas, jih je 7, no in pri nas je pa trenutno zaposlenih poleg direktorja občinske uprave še 5. Absolutno trdim, da vsak zaposlen, ki je upravičen, in sicer več kot upravičen, saj smo si naložili poleg tistega rednega dela še mnogo dela z društvi, z raznimi organizacijami, ker mislim, da smo le občina za to, da smo na občini za to, da pomagamo prav vsem iz naše občine, pa naj bo to kulturno društvo, pa naj bo to športno društvo ali pa kdorkoli. Pa še nekaj bi rad poudaril. Za dobrega svetovalca nekje porabimo letno bruto okrog 5 milijonov. 5 milijonov je pa danes vsota, če en zaposlen, recimo, ki dela na prostoru, bi samo eno parcelo v redu in jo uspešno prodal, je samo iz izkupička čistega za tisto parcelo gotovo poplačan za tisto leto. In to pa, če mu vzame 14 dni, vseh ostalih 11 mesecev pa dela že v dobro. To je nekako razmišljanje moje, sicer ne bom zdaj trdil, da bi mu rad 10 zaposlenih, prvič niti prostora nimamo, drugič pa se mi zdi, da bo počasi tudi to za nami to najhujše, ta prvo vzpostavljanje občine, prostorski plani, ureditveni načrti, zazidani načrti, to bo tudi enkrat za nami, kanalizacija, voda in take zadeve in čez par let se mi zdi, bomo mogoče pa res prišli nazaj na 4, mogoče 5 zaposlenih in več zunanjih sodelavcev. Recimo za vsak primer, za vsako nalogo svojega strokovnega sodelavca si poiščeš za tisto obdobje in se mi zdi, da je to gotovo tisto, kar bo pripeljalo tudi našo občino med uspešne občine, čeprav sem prepričan, da smo že v druščini. Mogoče bi bilo dobro, gospod župan, če bi osvetlili tiste projekte, ki jih je ta ekipa pokrila in izvedla v preteklosti in če bi nam povedali, ali imate občutek, da so ljudje s temi projekti zadovoljni? No, glejte, jaz upam, da so zadovoljni. Ker prvo, kar se mi je najbolj zdel potrebno, smo uredili poleg šole, vrtca, prizidek šoli v Mostah in telovadnico. Telovadnico vsi vemo, da so se ljudje na referendumu takrat pred leti odločili v veliki večini in to je bila naša prva naloga. Že mene kot predsednika krajevne skupnosti sem podpisal pogodbo z graditeljem za izgradno te telovadnice, čeprav ko danes premislim nazaj, sem šel takrat podpisati kot predsednik krajevne skupnosti v Kamnik na graditelj pogodbo za 182 milijonov. Danes se temu dnevu in tej koraži, če lahko rečem, ki sem jo takrat zbral, res čudem. Naj povem, da takrat je bilo to dejanje, da niti eden od svetnikov oziroma od takratnih funkcionarjev v komendi si ni vzel časa in upam reči lahko upal iti z mano, ker zgleda nekateri so se bolj zavedali, kaj grem takrat podpisovati in se mi zdi, da takrat lahko kaznoval tako podjetje iz Kamnika, ki je privolilo, da gre z enmo predsednikom krajevne skupnosti brez soglasja občine, ker občina Kamnik ni nikdar dala soglasje za izgradno te naše lepotice, bomo rekli, ki smo jo v lanskem letu uspešno odprli. No, nadalje ponosni smo tudi na vsa dela na infrastrukturi, še posebej. Pa se mi zdi, da bomo lahko zadovoljni ob koncu leta, ko bomo pod streho spravili nov prostorski plan in vsaj 2 zazidalna načrta, to je zazidalni načrt Šmidov travnik, Podboršt, 2 ureditvena načrta, to je UN Križ in UN Center komende. No in takrat se mi zdi, da si bomo lahko pogledali oči in rekli, fantje, ratal nam je. Skratka, no tole niso bile samo stvari, ki se tičejo preteklosti, zdaj smo omenili že tudi prostorske plane. Pa če seveda res gremo v preteklost oziroma v prihodnost, potem bi bilo morda bolje,
da dobi besedo, kot smo prej rekli, en čisto navaden občan, to je Roman Dobnikar, in on osvetli svoje probleme in svoje želje, ker je pač predstavnik mlade generacije, ki v to občino polaga svoja upanja. Ja, dober večer vsem skupaj. Jaz bi prav lepo pozdravil v tej sredini gospoda župana in pa vse tukaj sodelavce na radiju. Hkrati bi pa tudi jaz izkoristil tole priliko in čestitev vsem občanom ob tem prelepem prazniku. Zdaj, kot me je Darko že predstavil, mogoče čist na kratko, sem res z mlajše generacije, ne najmlajše, star sem 29 let, imam družino, tako da mi daleč od tega, da bi mi bilo vse en, kaj se v naši občini dogaja. A ne? Jaz bi v bistvu rad poudaril tole. A ne? Dolga leta je veljalo med ljudmi, da so privilegirani pravzaprav tisti meščani, ki živijo v mestih. Ne? Danes lahko rečemo, da smo zmagovalci pravzaprav mi, vsi tisti, ki živimo v urbanih podeželjih, in to se mi zdi ena taka lepa istočnica za naprej. Zdaj poudaril bom nekaj projektov, oziroma stvari, na katere smo v bistvu občani oziroma ljudje v mojem krogu se pogovarjamo, smo dejansko ponosni na njih, hkrati pa bom podal nekje takih 6 osnovnih vprašanj, in ker gostimo tukaj spoštovanega gospoda župana, mislim, da bomo dobili tudi take korektne in spodbudne odgovore. Prva stvar, na katero bi v bistvu rad najprej pohvalil, ne, se mi zdi, da smo lahko izredno zadovoljni, da imamo tako lepo šolsko pot v naši občini. Ne. Zdaj, zadeva je asfaltirana, zadeva je razsvetljena, povezuje šoli, Komenda in Moste in moramo biti v bistvu kar ponosni na ta projekt, ki se je izvedel v prejšnjih mandatih oziroma tudi v mandatu tega župana. Ne. Ampak, da pa zadeva, bom rekel, da zadevo še postavimo na vprašanje, pa vseeno zanima nas občane, kdaj pa bo zadeva izpeljana do konca, torej kdaj bo do teh šolske poti pa v bistvu možno dostopati po pločnikih, se pravi, da bodo naši otroci ali pa starejši občani, pravzaprav je čisto vseeno, lahko varno do tega prišli. A ne? Vemo, da se prostorski plan sprejema, načelno pločnike podpiramo vsi, zanima pa nas konkretno, kakšen je terminski plan, ker vemo, da se nekje pa mora začeti. Ne? Govori se, da se bo delal ring okrog Komende, oziroma ne govorim zdaj v Komendi kot vasi, ampak v občini Komenda, ki pa povezuje Moste, Križ, pa da ne naštevam naseli, Nasovč in vseh ostalih. A ne? Se pravi, kdaj bo ta ring sklenjen? In kakšno mnenje ima tukaj župan. To je prvo vprašanje, pa bom jaz podal kar vseh 6, pa bomo potem šli skozi. Drugo vprašanje, tako kot je župan povdaril, smo lahko ponosni, da imamo tako lepi šoli. Imamo urejeno šolo, imamo vrtec, imamo tudi lepo telovadnico. Bom rekel, odkar sem jaz hodil v šolo, ne, pa sem jo delal v Komendi, potem v Mostah, naprej sicer srednjo in pa fakulteto sem končal v Ljubljani, ampak moram reči, da se je izreden premik naredil tukaj na tem področju in to smo lahko ponosni. Pa ne govorim samo o zidovih, žlebovih in pa strehah, govorim o kvalitativnem premiku. Tukaj so šolniki naredili veliko, ko gledam na moje nečake, je toliko obšolskih dejavnosti, da si danes lahko samo v bistvu čudimo, da to vse naši otroci sploh speljajo. Ampak spet vprašanje tukaj, ker imamo 2 šoli, nas zanima, kaj bo z 9-letko. Vemo, da odgovor na to je na dlani tukaj gospoda župana. In nas zanima, če se bo zadeva gradila v Komendi, kaj bo potem šolo v Mostah in obratno. A ne? To je ta drugi del. Tretji del, kot je že župan rekel, infrastruktura je strašno dobra tukaj. Bom rekel, naša občina se lahko ponaša kar z nekaj objekti, sicer niso v njegovem mandatu nastali, ampak imamo pošto, imamo trgovine, imamo ne nazadnje zdravstveni dom, imamo splošno in zobno ambulanto in tako naprej. Ampak, če smo iskreni, imamo kmetijsko zadrugo, te lokacije so, oziroma te objekti so nekako lokacijsko kar malo porazmetani po občini, a ne? In naši, bom rekel, in mlajši otroci, in starejši občani in tako naprej, imajo kar veliko dela, da vse to, bom rekel, obhodijo. Ne? Ker pa pač iz strokovnih krogov vemo, da se oživlja naš center, ne? In da je v prostorskem planu tudi ta oživitev planirana, nas zanima, če bo v tem novem delu
locirano oziroma bo bolj skoncentrirano vsi te objekti javnega dobra, torej, da ne bomo tam dubili sam kar nekaj novih gostinskih lokalov, kjer vemo, da se investicija bistveno prej povrne tam. Pri denarju se pa tako, kot je že on rekel, vse konča in začne pravzaprav. Ampak tukaj mislim, da bi občani bili veseli, da se ustraja pri tem, da se določene objekte preseli tja in da so malo lokacijsko bolj na kupu. Potem četrto vprašanje. Hipodrom Komenda in pa nogometno igrišče. Naša občina oziroma glas o tako lepem hipodromu in pa dan danes izredno lepem nogometnem igrišču presega meje občine. Ko se v bistvu predstavljam med mojimi kolegi ali v Ljubljani ali med poslovnimi partnerji ali kjerkoli, v bistvu poznajo Komendo po Lančarski, po hipodromu in tako naprej, dan danes pa tudi že po nogometnem igrišču. Ampak tukaj pa spet eno vprašanje, slišati je namreč, da se namerava nogometno igrišče seliti na drugo lokacijo. Ne? Zdaj, verjetno ima župan dober razlog za to, ne? Verjetno moti zadeva konja ali jaz ne vem, ampak zadeva je bila vse relativno draga. Ne? Zadeva se je, bom rekel, uredila in drenaža se je delala in zanima nas, če je res, da se zadeva seli, ne zanima kam in pa kdaj. Potem peto vprašanje. Kulturna in pa družabna dogajanja so v občini izredno pomembna in vedno več jih je. Načelno vsak pameten župan, bom rekel, podpira kulturo in pa našo mladino. Ampak tukaj so mi pa drugi prišepnili, da ne pa vprašam, kdaj bodo pa te kulturniki pa mladinci pa dubili sobe v bistvu nazaj. Ne? Tako da ba je, da je zadeva obljubljena in jaz verjamem, da tukaj sploh ni dilem. Potem šesto vprašanje. Tukaj bom pa kar moje osebno mnenje podal. Izredno podpiram napore župana in pa naših vrlih svetnikov, da se zadeva začne investirati v nova naselja. Vemo, da se bo gradila Gmajnica, da se bo gradil Podboršt in denar dejansko občina potrebuje. Tukaj sploh mislim, da debate ni. A ne? Zanima pa nas čisto načelno, ali tukaj pa tudi sam nimam mnenja točnega, ali je prav, da tukaj podpiramo tudi občane malo bolj kot druge občane in ali občina misel stanovanske probleme tukaj naših ljudi reševati bolj kot mogoče kakšnega drugega. Tako da to je mogoče zadnje vprašanje. Na koncu bi pa pohvalil vse skupaj radio in pa predvsem župana in pa svetnike za dobro delo in pa še boljše delo v prihodnje. Hvala. Ja. Hvala lepa za ta vprašanja, no, z veseljem bom odgovoril in upam zelo na hiter prav na vse. Pločnik je seveda s to cesto povezovalno med Mostom in Komendo, se mi zdi, da smo se tudi bolj povezali. Se mi zdi, da so se tle mlade družine in starejši najdel na tej cesti in so videli, da je ta skupna pot nekje tista žila, ki pelje skozi te naše vasi in da je to res lahko pot prijateljstva, bi človek rekel. Moram pa reči, da sem pri tej šolski poti izrazito srečo, kot jo imam običajno v življenju, res polotem se zadeve, ne premišljujem veliko, ampak takrat, ko pride mimo mene, ne sprašujem, je pametno, ni pametno, bomo zmogli, ampak jo zagrabim z obema rokama in tako sem tudi naredil s tole potjo in sem jo takrat dobesedno izsilil in kar čez noč je prišla. Vam povem, da je ni minilo mesec dni od takrat, ko sva s takratnim tajnikom krajevne skupnosti Slavkom Poglajnom z metrom letala od Mosta do Komende in merila in računala in predračune kar sama delala, tako da sva bila pripravljena pred predstavniki Darsa, ko so začeli graditi oziroma, ko so se pripravljali na gradnjo mostu v Mostah in takrat sva dobesedno na haubi enega avtomobila v Mostah pred Marijo segla v roke z nadzornim, ki je vodil dela iz Ločice do Vodic, je rekel, če imate tole pripravljen, tako kot viden tle, prav videte podlago zrihtati, jaz bom pa asfalt in takrat nam je v enem mesecu ratala ta šolska pot, ki se mi zdi, da smo vsi lahko na njo ponosni. No, kar se pa pločnikov tiče, že takrat smo sklenili, najprej moramo vse vode, ki tečejo, recimo ob teh cestah, da govorim predvsem od križa pa do Gmajnice, oziroma preko prav do Mlake, najprej bomo zdaj pripeljali
nov cevovod za vodo, to je FI250 cev, s katerim se bomo po vseh zagotovilih še v letošnjem letu priklopili na kamniški vodovod. In seveda ta trasa poteka ob in v cesti in takrat, ko bo to zagotovljeno in vsa inštalacija, se pravi od javne razsvetljave, kakor tudi do komunalne opremljenosti, s tem mislim kanalizacijo, ko bo vse to položeno, takrat bo prvo na programu pločnik, šele na to ostalo cestišče, da zlikamo, bi lahko rekel. Ravno tako, že v letošnjem letu pa nameravamo, projekte imamo že zgotovljene, pa položiti pa pločnik od vrtca pa do kralja. Upam, da nam bo ta pločnik tudi uspel v letošnjem letu, zagotovo pa trdim, da bomo v letošnjem letu pa naredili pa pločnik od Žej pa do križišča pri kralju. To je 100% tist pločnik, ki ga trenutno v naši občini res najbolj potrebujemo. No, ne bo dosto pločnike, v glavnem pa, kot je bilo že omenjeno, absolutno moramo stremeti k tem, da bomo preko tega prsta na pločnikov lahko sklenili obroč, pa ne bo to ali peš, ali pa s kolesom, ali pa z rolkan, če tako hočemo. No, naprej, da odgovorim na drugo vprašanje, šola, devetletka. Že ko smo se pred 4 leti bivše krajevne skupnosti dogovorile, da gremo v skupno občino, smo takrat podpisali en dokument in tistega dokumenta se vsaj jaz imam namen držati in ta dokument govori, da se bo šola zidala devetletna v Komendi, v Mostah pa 6-letna šola in poleg pa centralni vrtec v Mostah. Ko se bojo spraznili prostori in bo v Mostah ostale, bosta v Mostah ostale samo prve 2 triadi, takrat bomo začeli načrtovati tudi predstavitev vrtca iz Komende v Moste. Seveda pa rabimo pa v Komendi še novih 9 prostorov, knjižnico in nekaj kabinetov za popolno devetletno šolo. Kdaj bomo to začeli delati? Vsi smo nekako načrtovali, da bomo do 3. gradbene faze, se pravi do podstrehe, že v letošnjem letu to pripeljali, samo zaradi neskladja z ministrstvom za šolstvo, bi rekel, da nam je mogoče tle že kdo mal prej mal ponagajal in ni prave dokumente že pred leti predložil za razvoj šolstva na našem področju na ministrstvo za šolstvo, zato v letošnjem letu nismo prišli v poštev za financiranje, ampak bomo to denar dobili šele v letu 2003. Tako bomo v letu 2003 do 3. gradbene faze šolo pozidali, v leta 2004 se pa jeseni normalno prične devetletna šola v Komendi. No in takrat, sem tudi rekel, takrat se pa že počasi tudi načrtuje, pa selitev centralnega vrtca v Moste. Če grem naprej, infrastruktura. Kar se tiče vprašanja, ali pa bi najprej odgovoril, kar se tiče zdravstvenega doma. Zdravstvenim domom je tudi povezana naša selitev občinskih prostorov v to nadstropje, kjer smo zdale in v nadstropje pod nami, kjer domujejo trenutno tudi zdravniki in pravzaprav zdravnik in zobozdravnik. Načrtuje se v letošnjem letu graditev, ne bom rekel zdaj zdravstvenega doma, ampak stavbe, v katerem bo jo našli prostor tako zdravniki, zobozdravniki, zobotehnik, fizioterapeut in mogoče še kdo. Stavba se bo gradila že v letošnjem letu in to med Brivnico na tistem vrtu, bivšem med Brivnico in staro mlekarno. Tudi nekaj stanovanj bo nad temi prostori, kot sem rekel, v letošnjem letu do podstrehe, v naslednjem letu se vsa stvar vseli in takrat se bojo sprostili tudi ti prostori tle pod nami in v tem nadstropju, ko vemo, da tudi zobotehnik tle domuje in bo tudi občina takrat prišla končno lahko do svojih prostorov, primernih, kakršnih pa zdaj nimamo. No, ampak da grem nazaj na center, seveda ta center se že riše,
nekje en trg manjši shajališče ali pa kakorkoli mu hočemo reči, bi bilo fajn imeti, vsi vemo, da ga rabimo, no nekaj tega se mi zdi, da bo tudi popolnila ali pa vsaj lažje bomo počakali s to ureditvijo tega doma, ki smo ravno včeraj okolico odprli, upam, da bo zaživelo to, ampak vseeno, rabimo en center. V tem centru naj bi bilo tudi shajališče in starega in mladega in nekje v neposredni bližini dogajanja, pa naj bo to, kar se konjeniškega kluba tiče, ali pa sejemske dejavnosti. V tem centru nekje se načrtuje tudi malo večja veleblagovnica, vele iz Domžal, se pripravlja na gradno. Zdaj v letošnjem letu se bojo mogli odločiti, ali bojo zdaj kupili od jate te hleve ali ne, oziroma tisti, ki bo te hleve kupil, tisti bo gotov ta center, novi center zasedu, ampak seveda brez tega, da bojo občinski svetniki potrdili plan, kakršnega nam bojo predstavili arhitekti oziroma pripravljalci tega ureditvenega načrta centra, brez potrditve gotovo ne bo noben v komendi gradil. Zraven bo tudi gotovo nekaj lokalov in individualnih hiš in se mi zdi, da bomo počas dobili res urejen center, saj se konjeniški klub svojim hlevom in svojo dejavnostjo seli na vzhodno stran tega centra, to je tisto parkirišče, zdaj, če gremo po šolski poti, pred mostom na desni strani, no in s tem bomo tudi tle, bi rekel, najbolj reprezentančnem delu tega našega centra se enkrat za vselej znebil tega gnoja, no? Oziroma gnojišča, ki gre po malem že desetletja vsem komenčanom in verjamem, da tudi obiskovalcem v nos. No, pa če grem naprej, hipodrom. Hipodrom se ne bo selil, kot nekje tudi se sliš, ampak se bo samo povečal. Seveda, zato je pa potreben nov prostorski plan, ki se zdaj pravim zelo kmal bliža koncu. No, in treba bo predstaviti pšato. Enkrat se je že predstavljala, zdaj jo treba še enkrat predstaviti, zato da se hipodrom poveča. In s tem prostorskim planom smo tudi dobili zeleno, oziroma bomo dobili zeleno luč za prestavitev igrišča, ker nekaj je vsi, ki poznamo ta konjeniški šport, vemo, kako se urejuje steza, vemo, kako tudi konji, takoj ko se sprehodijo, pustijo za sabo kakce, recimo, in tisti se posušijo in počasi, recimo, ob vsakem ravnanju proge se ta prah dviga in da naš mladež nekje in teka in dihava, ta zrak se mi zdi, da prav vzorno in zdravo to ni. Ampak zato načrtujemo nekje v podaljšku tega hipodroma proti vzhodu novo nogometno igrišče in seveda moja velika želja je in tudi gotovo bo to ena izmed mojih obljub, da se naredi atletska steza. Se pravi, gradili bomo štadion in če me vprašate, kdaj to bo, nekje, jaz sem optimist, recimo čez 2 leti bi se ta zadeva že lahko začela krepko graditi. Zemljišča v večji meri ima občina že v lasti, no in če sem ravno tle, bi rekel, da smo pred časom kupili tudi zemljišče, ki nam bo omogočil, da bomo v gozdičku, to je čist na, če si predstavljate, če pridemo od telovadnice preko mostička proti gori, no takoj, ko prečkamo pšato, na desni strani, tam, kjer zadnje leta smo postavili kapovci znamenje, v tistem gozdičku nekje bi bilo možno tudi za naše starejše občane si postaviti dom. Seveda bi v tem domu imeli prednost domači, mogoče bi se v tem domu tudi kakšno socialno stanovanje ali pa podobno, programa še nimamo, samo kot pravim, ob sprejetju prostorskega plana bomo tudi s temi aktivnostmi lahko začeli in razpisali seveda to našo potrebo in iskali investitorje.
No, da seveda v tej atletski stezi, na tem stadionu, na tej atletski stezi bo prvič omogočeno našim občanom, našim otrokom teč na 100 metrov. Jaz, mene je sram povedati, da nikdar, nikoli nisem tekel na 100 metrov v domači občini, pred domačo šolo ali pa na šolskem igrišču, ker tok dolge steze nismo imeli in to, kot sem rekel, je moja velika, velika želja in bo tudi ena od tistih obljub, ki jih bom dal jeseni. Kulturna dogajanja. Zadnje čase seveda ne moramo brez izvolitev, vsak sprašuje ja, ne, kdo bo kandidiral. No, jaz vem, da bom kandidiral, ampak s pogojem, da vsaj eno leto, recimo naslednjega četrtletja, vsi svetniki in vsi tisti, ki bomo takrat delali v občini, posvetimo kulturi in športu. Se pravi, tistemu, tisti del naj bi bil vsaj v enem letu res izpostavljen in naj bi glavnina denarja šla kulturi in športu. Zdaj brez tega leta se jaz niti ne znam predstavljati, da bi ta kulturni dom, ko smo ugotovili, da je bil pred leti, recimo pred 65 leti, gotovo ena od najlepših ali pa najlepša stavba na Gorenjskem, da čaka res po 65 križih že temeljite obnove. No, in tisto leto, ki bi bilo namenjeno kulturi in športu, bi našo kulturo in naš šport nekje postavilo drugim obok, saj zadnje leta smo bili gotovo prikrajšani, ker nekaj je vsega naenkrat, res ne da, se ne da narediti in jaz se vam upravičujem tudi mladini, ko nimate še vedno ne svojih prostorov, tudi prosveta ne, v prosvetnih prostorih, da jih domujemo z občino in na žalost vse tako hitro ne gre. No, kot sem pa rekel, no, če vas prej lahko prekinem, gospod župan, rekel ste, vse tako hitro ne gre, ampak najbrž, da so kakšni načrti, kako hitro bo pa šlo. Zdaj smo, recimo, kulturniki še vedno pravzaprav na odru, nimamo ne prostorov za bralne vaje, nimamo ne prostorov za kostume, nimamo prostorov za sceno, skratka, praktično imamo samo odr. Tudi mladinci pravzaprav nimajo ničesar, nimajo štalce, kot bi se reklo, čeprav so pa, lahko bi rekli, vzgojili že kar kakšno kravco. Ja, no, absolutno, Darko, se strinjam s tabo, absolutno. No, in bom tudi čist direktno odgovoril. No, zdaj bom govoril tako, kot da bom izvoljen še za en mandat. V letošnjem letu gotov prostorov, občinskih prostorov, ne bo možno graditi. Mogoče bojo, si bo kdo mislil, če si v 4 letih niso mogli občinskih prostorov zagotoviti, so pa tudi za nič. Samo jaz temu ne bi rekel tako, so se mi druga dela, zdela bolj pomembna, recimo ena izgradnja 2 oddelkov vrtcev, sem je gotov, čeprav je to nekako približno enako denarja bi nas stalo, sem je bolj zdel pomembno narediti kot pa tle nove občinske prostore. Drugo leto, kot sem rekel, ko so bojo zdravniki selili v zdravstven dom, takrat se tudi občina s svojimi prostori preseli in takrat dobi prosveta oziroma vsa ostala društva vse prostore, ki jih ta trenutek zaseda občina. Tudi tiste kletne prostore, tisti kletni prostori so absolutno namenjeni prosveti, ker tudi sam sem bil pri prosveti in vem, kako nas je včasih po zimi zeblo, zato smo poskrbeli tudi s tisto mini kuhanco in s tistim prostorom, ki se mi zdi, poleg sanitari, da bo zelo, zelo primeren za delo z mladimi oziroma da bo prosveta enkrat dobila prostore take, kaj zasluž. Skratka, dragi mladinci in spoštovani kulturniki, slišali smo gospoda župana drugo leto. Ja, na žalost. No, glejte, zdaj pa še, če prav na hitro še tole odgovorim, za zidalni načrt Podborš, pa za zidalni načrt Šmidov Travnik, vse to se nekje dela prav najprej za domače ljudi, za tiste, ki bi radi ostali doma,
na Podborštu so v lasti, se mi zdi, 100% samo lastniki iz naše občine in tudi se mi zdi, nekaj tistih parcel, ki bojo prodajali, bojo gotovo rajš domačinu prodali, kot pa enemu tujcu. Čeprav, gledajte, tudi tujcev se nam ni treba bati, zato tudi ta večje načrtovani center ali pa kakorkoli, ne vem, za zidalni načrt, Šmidov travnik mu rečemo, čeprav ga bomo preimenovali v naselje Gmajnica, samo za enkrat to ne gre, prostorski plani tako omejujejo ta prostor in tako se mu more tudi reči. Tam bo 50 nekje novih hiš na razpolago, zdaj koliko bojo to od teh hiš 50 pokupili domačini, koliko pa tujci, tega zdaj jaz ne bi mogel trditi, samo se mi zdi, da bomo vsi delali na tem, da bo vsak, če že ne v tem naselju ali pa v naselju na Podborštu, zdaj je z novim zazidalnim načrtom dobil možnost zidati na domačih, če bo v naši občini, saj tudi s tem novim prostorskim planom se neprimerno sprošča veliko površin za pozidavo individualnih graden in s tem mislim, da bomo vsaj za 5 ali pa mogoče celo 10 let imeli na razpolago domačini dosti prostora za zidati. No, jaz tle tudi ravno tako svetnikom bi se res rad zahvalil in podžupanu, da mi tako neverjetno mal nagajajo, če lahko tako rečem, in večkrat, pa ne v šali, večkrat, ko drugi župani pripovedujejo, kakšne težave imajo, večkrat rad rečem, glej, jaz imam pa občino 14. svetnikem, ampak običajno imam tudi 14 glasov. No, to bi jaz zdaj odgovoril na ta vsa vprašanja, pa če je mogoče še kaj. Še eno pereče vprašanje, kakšno je stanje okrog bodoče kanalizacije? No, glejte, kanalizacija, mogoče je prav kanalizacija in voda. Po mojem, da sta prav ti dve stvari ene tistih, zaradi katerih sem se odločil, da bi jih rad nekje tudi dokončal. Seveda, zato bo je potreben vsaj še en mandat. No, če v parih besedah povem, čeprav se že zelo veliko ve, se je ta list Aplenca, v katerem smo pred dobre pol ure poslušali, bilo že večkrat napisano, pa v parih besedah. V letošnjem letu bomo podpisali, in to prav zdaj kmal, pogodbo s tem nemškim izvajalcem, ki je zmagal na razpisu za podelitev koncesije za odvajanje odpadnih voda, to je firma SHV, zno bomo podpisali in sicer v pogodbi stoji, da v letošnjem letu se pridobi vsa dokumentacija, v naslednjih dveh letih se izgradi kanalizacija, omrežje. Se pravi, v letu 2003 in leto 2004 mora biti vsa kanalizacija v celi naši občini po vseh vseh zgotovljena. To je v pogodbi in to nam tudi zagotavljajo, ker brez kanalizacije si niti ne moramo nobenega zazidalnega načrta, nobenega ureditvenega načrta, nobenega centra, nobenega razvoja zamisliti. S tem, da če samo kanalizacijo, če se omejim, v letošnjem letu bomo tudi poskušali s tem istim izvajalcem dokončati kanalizacijo v Suhadolah in tudi na križu, vsaj v tistem delu, če že ne po celem križu, ampak vsaj v tistem delu, kjer bo cesta odprta zaradi graditve novega cevovoda, ko se bomo priklapljali na kamniški vodovodni sistem. Toliko v vodovodu in kanalizaciji. Če bi mogoče še povedali, koliko to pride na eno družino, to najbrž vsakogar zanima. No, glejte, na eno družino se mi zdi, da smo zdaj v Aplenci tudi en izračun naredili, da je tam nekje ob približni ali pa povprečni porabi 5 kubičnih metrov na člana družine in če je štiri članska družina, smo izračunali, pa ne me za besedo držati, če bom kakšen tolar falil, samo nekje nekaj čez 5 tisočakov. V teh 5 tisočakih so danes skrite tudi nekje kazni, ki nam jih je v obliki ekoloških taks naložila država. Ko bomo imeli
izgrajeno kanalizacijo, se bo ta taksa spremenila v kanalščino in številka na položnici se v bistvu ne bo spreminjala. Samo taksa ne bo več taksa, ampak bo to kanalščina, no in mogoče nekaj, seveda nekaj pa bo dražje in tudi priključnina bo za tisto, kot smo se na vseh zborih krajanov odločili, da 2 leti pobiramo po 50 evrov, s tem zberemo na družino po 1200 evrov in to naj bi bila v obliki taks tudi nekje mišljena priključnina. No, v glavnem, toliko plačati je pa treba, če bi pa samo z lastnimi sredstvi gradil, sem pa že povedal, bi pa to gradil od 10 do 15 let in vse skozi plačevali to takso. Še eno vprašanje. V Pizi imajo poševni stolp, ki je znamenitost. V Komendi imamo pa most, ki je tombola. Kaj bo z mostom? No, Darko, hvala za to vprašanje. No, ta most se bo gradil in to naj bi se že gradil, če ne bi prišlo do nekih zapletov. Sem že pred 2 meseci smo hoteli iti v razpis, pa nam zaradi enega samega dovoljenja to ni uspelo. Razpis je pa v teh dneh v uradnem listu in se mi zdi, da bomo čez kakšen mesec že imeli izbranega graditelja in most se bo pa gradil 2 meseca, pa recimo, da se bomo čez nov most zapeljali tam nekje po počitnicah recimo. No, ker nam tule Jure že jezno žuga, zunaj že čakajo mladinci, ki imajo naslednji termin, bomo mi poskušali počasi zaključiti s enim takim vprašanjem, ki smo ga morda že delno tudi odgovorili. Skratka, gospod župan, se vam zdi, da je tole županovanje, ki ga doživljate zdaj, takšno, kot ste si predstavljali takrat, ko še niste bil župan, pa ste si to želel biti? No, če vam odkrito povem, župan se nisem nikoli želel biti in tudi, če bi mogoče še enkrat, se bil postavljen na tisto pot, ki sem jo mogel narediti pred 4 leti, bi mogoče krepko premislil, res da sem zadovoljen, ampak to drugač zadovoljen svojega življenja, ko sem ga pa imel, ker se ga zdaj lahko samo še spominjam, pa nimam več. Zdaj živim življenje župana, seveda, vsem tem, kar me zdaj obdaja, vse to delo, ki me je posrkalo, ker sem 100% se predal temu delu in živim dobesedno res življenje župana, kaj ne rečem, sem zadovoljen, normalno, da sem zadovoljen, se zato bom tudi poskušal vsaj še eno obdobje, da bom vsaj določena dela kanalizacijo in to vodo do konca naredil, samo kaj ne pa rečem, rad pa nisem nikoli bil, pa župan mi tudi ni prijetno biti, ker če mi verjamete ali ne, najbolj me zaboli ali pa zaskli v šesih tist gospod župan. Jaz sem bil tolikrat Tomaš, ali pa tudi že župan rad slišal, samo gospod župan mi pa ne gre. No, sam kaj ne rečem, tako je, to sem je naredilo in to bom vzel in upam, da dobro upravljam to funkcijo, boljš jo res ne znam, če bi jo znal, bi to že zdavnej naredil. No, gospod župan Tomaš, mogoče bo pa odgovor na tole, kar ste zdajle povedal, tudi v temle mojem zaključku. Namreč, čas je zares, da končamo. Mladinci zunaj sicer čakajo, ampak menda ne bodo prišli na vrsto, ker smo se s termini premaknili že v pozno v noč. Menda pa bodo jutri v posnetku. Skratka, če zaključimo takole, tale občina nima največje vrednosti v svojih zgradbah, v svojih gozdovih, v svoji zemlji, ampak ima največje bogatstvo v svojih ljudeh. In ti ljudje so svoji občini pripravljeni služiti, prostovoljno, zaston, zgolj zaradi pripadnosti plemeniti ideji. In ti ljudje polagajo svoje sanje, svoje želje, svoje znanje v roke tistih, ki imajo pooblastila in moč. V vaše roke, gospod župan. Zato je vaša odgovornost ogromna. Zato za župana preprosto ni dovolj, da je tehnično sposoben, ampak mora biti tudi razsvetljen. Zato seveda županu ni lahko, ker bi moral biti pravzaprav največji služabnik.
Zato seveda, gospod župan, ne smete pričakovati, da vas bomo trepljali po ramenih in vam peli hvalnice, še celo več, metali vam bomo polena pod noge, ker smatramo, da je preskakovanje polen edini zares dober šport, ki župana ohrani v dobri psihofizični kondiciji, in takega župana preprosto rabimo. Gospod župan, želimo vam veliko sreče pri prihodni kandidaturi, seveda pa se bodo na koncu odločili občani po svoji vesti in prepričanju. Gospod župan, lahko noč. Ja, lahko noč, pa če lahko samo še besedo dve. Darko, najlepša hvala za tale večer, ki si ga pripravil, zelo lepo si tole povedal. No in zaradi takih ljudi, tudi takih ljudi, ko si ti ali pa zdaj tle Jure, ki ste pripravljen takole delati, sem jaz rad župan in sem ponosen, da sem župan v Komendi, in zato še enkrat hvala vam. Čestitam tudi Radiu Komenda in kaj ne rečem, presenetili ste me, pa če lahko samo to povem, ko mi je prvič Jure povedal, da bom imel v Komendi radio, sem se počutil spet star 20 let, nekako se mi je v teles nekaj dogodil, pomladil ste me ali pa neka razposajeno se mi je prikradla spet izpred 30 let, in čestitam vam, da ste bili pogumni in šli v tako res herojsko dejanje. Čestitke vsem. Hvala lepa in lahko noč. Lahko noč. Roman, tudi tebi lahko noč in vam, spoštovani občani, pa želimo, da bi ekipa tam na vrhu znala pripeljati tole občino tako daleč, da bi res lahko rekli, da je to občina po meri človeka. Resnici na ljubo tele občini še marsikaj manjka, ampak imejmo jo radi, ker je na vse zadnje to edina občina, ki jo imamo. Na frekvenci 100.8 MHz je z vami Radio Komenda, gospod Tomaž, gospod župan Tomaž Zdrolec in čisto navaden občan Roman Dobnikar. Na oni strani mize za šankom pri mešalni mizi veliki mali čarovnik Jure Debeljak in z vami za mikrofonom Darko.